Rudolf Maister je slovenski pesnik, general in strasten borec za slovensko severno mejo. Rodil se je mami Franji in očetu Francu 29. marca 1874 v Kamniku. Oče je umrl, ko je bilo Rudolfu le 13 let. Za poklic vojaka ga je navdušil stric Lovrenc, ki je zanj skrbel po očetovi smrti. Zato je po končani osnovni šoli v Mengšu in Kranju ter gimnaziji odšel na Dunaj in leta 1894 končal častniški študij. V Avstro-Ugrski vojski je zelo hitro napredoval in postal poveljnik podčastniške šole. Zaradi naporov v vojaški službi je zbolel za pljučnico in ni bil več sposoben za delo na fronti, zato je bil leta 1913 premeščen v Celje, kjer je opravljal delo poveljnika izpostave. Leto kasneje so ga premestili v Maribor in mu določili mesto referenta pri okrožnem poveljstvu Črne vojske. Že med samo prvo svetovno vojno je izkazoval močno pripadnost slovenskemu narodu, kar pa seveda Nemcem v Mariboru ni bilo pogodu. Po prvi svetovni vojni je Avstro-Ugrska razpadla in na njenem ozemlju je nastalo več držav, tudi Nemška Avstrija in država Slovencev, Hrvatov in Srbov. Ker je prišlo do razpada Avstro-Ugrske, je bilo potrebno na novo določiti meje med državami, tu pa se je zapletlo. Nemci, ki so živeli v nekaterih danes slovenskih mestih, so namreč želeli novo mejo postaviti tako, da bi bili vključeni v Republiko Nemško Avstrijo. Tako so na primer Nemci, ki so imeli glavno besedo v Mariborskem občinskem svetu novembra leta 1918 na posebnem sestanku sklenili, da je Maribor z okolico del Nemške Avstrije. Na presenečenje vseh pa stvar ni potekala tako gladko. Na sestanku je bil prisoten tudi Rudolf Maister, ki pa je takšno odločitev kategorično zavračal. Svoje nestrinjanje pa je izrazil sledečimi besedami. Da je svojo izjavo mislil resno, je pokazal nekaj dni kasneje. Zbral je okoli 4000 slovenskih častnikov in vojakov, ki so 23. novembra 1918 razorožili Mariborsko mestno stražo v pičlih 47 minutah. Svojo vojsko prostovoljcev se je nato pomaknil do Radgone, s tem pa je dokončno zatrl avstrijske težnje po priključitvi mesta pod Pohorjem in celotne spodnje Štajerske k Nemški Avstriji. V spomin na razorožitev Mariborske mestne straže pa 23. novembra praznujemo državni praznik Dan Rudolfa Maistra. Nas smo ponosni tudi v naši občini, saj kamniški občinski praznik obeležujemo 29. marca na Maistrov rojstni dan. Maistra je na Uncu pri Rakeku zadela kap, za njenimi posledicami pa je 26. julija 1934 umrl. Njegovega pogreba v Mariboru se je udeležilo več kot 10.000 ljudi, kar kaže na to, da smo se Slovenci že takrat zavedali zgodovinske pomembnosti njegovih dejanj. Vredno pa je omeniti tudi to, da že 20 let v Sloveniji deluje Zveza društev generala Maistra, ki skupaj združuje 28 društev po celi Sloveniji. Ideja za ustanovitev pa se je porodila prav potem, ko so Maistru postavili spomenik v Kamniku.